Lifa je Viktor že testiral. Vendar njegov Lif je imel kapaciteto baterij 40 kWh, no tale Lif pa je E+, in so inženirji kapaciteto baterij povečali na 62 kWh. Motor pa je tudi močnejši. Viktorjev je imel 110 kW, kar pomeni 150 konjev, tale pa ima 160 kW, kar prevedeno pomeni 217 konjev. Ampak mene številke ne zanimajo. Bolj kot to me zanima zunanjost. Naprimer, tale modra barva. Navadila, da je danes veliko avtomobilov v dveh barvah. No, tale modra je opcijska in ima dodatno oziroma je pokombinirana s črno. Kot vidiš, črna streha in pa črni dodatki. No, pokažem pa ti še eno posebnost glede sedežev. In sicer, ker so baterije pod sedeži, torej dobesedno sediš na sedežih, so sedeži privzdignjeni. Tukaj pa lahko pride do enega problema. Recimo pri nas, ki smo bolj nižje rasti, sicer ne, ampak pri visokoraslih se kaj hitro lahko zgodi, ker je volan nastavljiv samo po višini, ne pa tudi po globini, da za noge kar nekoliko zmanjka prostora. No, pa poglejva še zadaj prtljažnik. Malce me moti to, ker takoj, ko odpreš prtljažnik, je noter en sam nered s kabli. Tako da zelo priročno bi bilo, če bi bil na voljo kakšen predalček ali dvojno dno, da bi se to lepo spravilo. Pa sedeži tudi, ko jih lepo zložiš oziroma ko jih podereš, se zgodi, da ni to ena sama ravna površina, ampak da nastane taka stopnica, ker precej zmanjša sam prostor. Sicer pa je prtljažnik načeloma dovolj velik, tako da lahko brez težav tudi svoje kolegice povabim v šoping in bomo pripeljali domov vso robo. Zdaj pa je čas, da še jaz povem svoje. Če razmišljaš o obeh modelih Lifa, je dobro vedeti, da razlik v notranjosti ni. Razlike so predvsem v kapaciteti baterij, se pravi dosegu, in v moči samega električnega motorja. Na srečo je tu še vedno vse po starem, se pravi fizične tipke, s katerimi lahko hitro dosežeš to, kar hočeš, ne da bi moral ves čas gledati stran z mobitela. Stran z ceste. Tudi instrumenti so enaki, zaslon, ki ti lahko pokaže obilico informacij po želji in pa analogni brzinomer. Greti so tudi zadnji sedeži, čeprav so tipke za njih na nerodnem mestu, na strani prednjih sedežev. Je pa res, da so vrata dosti bolj praktična, saj se odprejo zelo na široko. Lif v močnejši izvedbi nima več 192, ampak 288 celic, na katerih sediš. Ker se je povišala tudi kapaciteta samih celic, to v praksi pomeni približno 55% več spravljene energije. Ne smemo pozabiti na to, da je za hitre polnilnice potrebno imeti naročnino in kartico, s katero dostopaš do storitev. Sama elektrika pa tudi ni tako zelo poceni, kot bi si človek predstavljal. O čistosti električne energije, ki jo pridobivaš iz omrežja, pa bi se tudi dalo razpravljati. Kupo električnega avtomobila je seveda prvo vprašanje, kakšen ima ta avto doseg. No, Viktorjev Lif je imel dosega 270 km, pri temle E+ Lifu je doseg večji in sicer 385 km.
kar je nekoliko več, vendar pa smo v praksi z obema naredili nekoliko manj. Moram pa povedati, da smo trenutno ravno sredi zime, kar pomeni, da so temperature nekoliko pod ničlo, avto je ves čas zunaj, poleg tega pa sem se vozila tudi po avtocesti. Če torej pomislim, da temperaturam prištejem tam nekje 15 stopinj, da se še izognem avtoceste, je nekje realen doseg tega Nissana Leafa E+, nekje brez problema 350 km. Nissan še vedno vztraja pri baterijah brez nadzora temperature. Po zimi bodo torej celice velikokrat pod optimalnih 20 stopinj, poleti pa najbrž nad to stopnjo. Rezultat tega je večja obraba baterij in posledično nižja kapaciteta skozi leta. Podatki kažejo, da so baterije druge generacije malo bolj odporne, še vedno pa lahko pričakuješ okoli 15% izgubo kapacitete po 5 letih. Leaf E+ se začne pri 44.500 evrih, za bolj opremljeno verzijo pa boš odštel slabih 47.000 evrov.